Kamišibaji so v Sloveniji vse bolj priljubljeni. Prva predstava pa je bila pri nas uprizorjena leta 2013. Kamišibaj je združenje besede in slike. Gre za en poseben dialog, a ne, kami pomeni v japonščini papir, šibaj pa gledališče, se pravi, gre za pripovedovanje ob slikah. Da se drobne zgodbe, lirične zgodbe, posamezne pesme na suveren, nereduciran način lahko pojavijo krati v prostoru misli, zvoka, s pomočjo glasbe in seveda pripovedovalca. Predstava poteka na podobnem odru, kot je televizijski ekran. Pobudnica projekta Tatjana Grabrihan si je od nekdaj želela uprizoriti Trdinove bajke in povesti o Gorjancih v Kamišibaj obliki. Dogodek bo potekal med 29. majem in 3. junijem. Videli boste dve krasni bajki za otroke, Velikani in Gospodična. In pa eno tako morda malo provokativno zgodbo, risano zgodbo, Kamišibaj zgodbo, Kresna noč. Tudi mesta, kjer bodo predstave, so vse prej kot naključna. Otroški program se odvija po Trdinovi poti, ki jo je Trdina hodil svoje čase po Novem mestu. Za odrasle je pa nekaj metrov stran od Trdinove hiše, kjer je živel, v galeriji Simulaker. Pri organizaciji prvih Trdinovih Kamišibajk so na Umeškem v Taos teatru priskočile na pomoč še Društvo Kamišibaj Slovenije, Društvo pisateljev Slovenije, Javni sklad za kulturne dejavnosti Novo mesto in vokalna skupina Meco, ki bo poskrbela za glasbeno spremljavo.